Pozdravljeni! Pred vami je novi del našega običajnega rednega komentarja novic iz sveta Formule 1. In tudi tokrat, kot običajno, se bomo ukvarjali s 4 različnimi sklopi, kjer bom skušal predstaviti svoj pogled na vse tiste zanimive novice, ki smo jih lahko zasledili v preteklih dneh. Vkolikor koga izmed vas zanima, kaj je pisalo v izvirniku tistih člankov, ki jih navajam, so vse bližnjice kot ponavadi navedene v opisu. Da ne bomo kot običajno predolgi, je najbolje, da se lotimo kar naše prve teme. V prvem sklopu se bomo ukvarjali z izjemno neprijetnim položajem, v katerem se je znašla scuderia Ferrari. Kot ste lahko prebirali v mnogih člankih, so načrtovali 4-dnevno testiranje na njihovi zasebni progi v Fiorano. In v člankih je bilo navedeno, da so nameravali uporabljati SF21 bolid lanske sezone. In na prvi pogled se je tudi meni zdelo to izjemno čudno, kajti kolikor poznam športni pravilnik, je tam izrecno prepovedano uporabljati na zasebnih testiranjih bolid aktualne sezone in prejšnje sezone, kar SF21 je. A sprijaznil sem se z dejstvom, da v Formuli 1 so lahko izdali športni pravilnik, kjer so bili popravki in mogoče sem kaj spregledal. Kot smo lahko brali naprimer na spletni strani RaceFans in motorsport.com 25. januarja, se v športnem pravilniku ni spremenilo nič. Torej tudi pri Ferrariju ne smejo uporabljati SF21 in zato so v zadnjem trenutku preskočili na bistveno starejšo šasijo SF71H. In sedaj se lahko začnemo spraševati, zakaj je bilo to tako nujno potrebno. Tudi v lanski sezoni so pri scuderiji Ferrari organizirali nekaj podobnega. Letos bomo videli za volanom bistveno starejšega bolida oba glavna voznika, torej Charlesa Leclerca in Carlosa Sainza mlajšega ter rezervnega voznika Schwarzmana. A tu še nismo razložili, zakaj je prišlo recimo temu do te pomote. V sezoni 2022 bomo videli čisto nove šasije, ki bodo nastale pod čisto novim tehničnim pravilnikom, zato vsak podatek, ki bi ga v scuderiji Ferrari pridobili s tem testiranjem, bi bil dobesedno neuporaben. To še ne pomeni, da pri scuderiji Ferrari lahko uporabljajo leto star bolid. Konec koncev, ukolikor se spomnite tistih testiranj, kjer so ekipe preizkušale novo generacijo pneumatik z 18-palčnimi platišči, v tisti priložnosti so pri Ferrariju uporabljali SF90, torej zopet bolid, ki je bil več kot 2 sezoni star. Sedaj se bo marsikdo izmed vas začel spraševati, zakaj SF71H? Bolid izhaja iz sezone 2018. In mislim, da je tu razmislek malce bolj poenostavljen. Namreč prva šasija, ki bi jo lahko pri Ferrariju uporabljali na takem testiranju, je SF1000. In dvomim, da si kdo želi še voziti tisti tako neuspešni bolid. SF90, kot sem povedal malce prej, so uporabljali na tistih testiranjih za novo generacijo pneumatik in potrebno bi bilo kar nekaj predelav, da bi ga spet spravili v prvotno obliko. Prva naslednja šasija, ki jo imajo na razpolago, je SF71H, ki je v bistvu tudi, recimo temu, v voznem stanju. Treba je poudariti še nekaj. Proga v Fiorano ni primerljiva z nobeno drugo na koledarju svetovnega prvenstva Formule 1. In pri Ferrariju verjetno želijo s tem 4-dnevnim testiranjem samo pomagati voznikom, da bodo čim prej prišli v tisto pravo formo in pravi ritem. A
prav tako 25. januarja smo lahko na italijanski verziji znane spletne strani motorsport.com brali o tem, da na progi v Imoli Pierre Gasly testira z Alfa Taurijem AP01. Nič kaj takega, podobna zgodba kot pri Ferrariju, samo da v tem članku še zmeraj trdijo, da Ferrari bo na svojem zasebnem testiranju uporabljal SF21. Torej, novica se je nekako prijela in odbivala od enega do drugega avtorja, skoraj nihče pa ni preveril na uradni spletni strani FIA. Sam sem to napravil danes in tam je zadnji športni pravilnik za sezono 2022, tisti, ki so ga objavili v aprilu leta 2021. Torej, tudi če so se pri Ferrariju nekaj domenili s FIO, to še zdaleč ni postalo uradno in tako veljajo tista pravila, ki so zapisana. Po besedah Jamesa Ellisona lahko pričakujemo, da v prihodnji sezoni bodo pri eni ali celo dveh ekipah Formule 1 dobesedno popolnoma zgrešili svoj projekt. O tem smo lahko brali naprimer 24. januarja na spletni strani Race Fans in omenja se velike spremembe tudi na tistem poročanju, ki ga smo lahko zasledili na uradni spletni strani Formule 1 25. januarja. James Ellison je seveda odkrito povedal, da pri takih spremembah, naprimer aerodinamike, pri novi generaciji, novem konceptu koles, pri omejitvah proračuna se lahko kaj hitro zgodi, da neka ekipa nekako zgreši tisto pravo pot. In ko bodo vsi bolili skupaj že na prvih testiranjih, bo marsikateri inženir se prijel za glavo in rekel, pa zakaj se tudi sam tega nisem spomnil. In mnogi izmed vas boste sedaj povedali, da v zadnjih sezonah smo pogostokrat videli, da so ekipe zgrešile projekt. Ne nazadnje, v sezoni 2021 smo vsi bili malce razočarani nad tistim, kar so pokazali pri ekipi Aston Martin, samo kot primer. Ko sem poslušal Ellisona in skušal razumeti, kaj nam hoče povedati, mi je prišlo na misel, da tako majhne napake, kot so bile pri Aston Martinu, ga ne skrbijo. James Ellison misli, da bodo lahko pri ekipah Formule 1 naredili take napake, kot smo jih videli v sezoni 2019 pri Williamsu F242. In vsi se spomnimo, kakšna kalvarija je bila tista sezona za ekipo z Grova in koliko časa je bilo potrebno, da so se začeli nazaj približevati skupini, ki se je odpeljala naprej. A ni rečeno, da bodo ekipe iz dna lestvice tiste, ki bodo imele več težav? S takimi pretresi, kot je ta, ki ga pričakujemo pred začetkom sezone 2022, se res lahko zgodi karkoli. In tudi zaradi tega bo sezona, ki je pred vrati, še bistveno bolj zanimiva, kot bi bila ponavadi. V tretjem sklopu bo zopet prišla na površje tematika, o kateri smo že govorili. 25. januarja smo lahko na spletni strani motorsport.com znova zasledili izjavo Marija Izole. In ta nekako opravičuje strategijo enega postanka, ki v sezoni 2022 po njegovem mnenju bo izjemno pogosta. Nič napačnega ni, če imamo samo en postanek in zanimivo dirko na progi. To pravi Izola. In če pogledamo sezono 2021, je bila večina dirk tistih z enim postankom. V bistvu dva postanka sta bila tam, kjer Pirelli ni pripeljal idealnih mešanic ali jih je nalašč zamenjal, posebej na tistih prizoriščih, kjer smo gledali dve dirki. A vrnimo se k sržu problema. Res ni toliko pomembno, v
kolikor gledamo dirko z enim ali dvema postankoma, če so vsi nastopajoči prisiljeni se ustaviti enako številokrat. A zakaj pri Pirelliju niso sposobni razviti pnevmatik, ki bi omogočala prav tako dober rezultat? Ali se ustavi voznik enkrat ali dvakrat? Namreč, ukolikor mi navdušenci vemo že nekako na začetku vikenda, kakšna bo tista idealna strategija, izgubi dirka Formule 1 tudi mnogo svojega čara. A pri Pirelliju izgleda, da ne razmišljajo v tej smeri. Njim je najboljše to, da se jih čim več vidi po medijih in da pripeljejo čim manj setov pnevmatik. A zakaj pri ekipi Marija Izole se ne trudijo nekako pripraviti pnevmatik, ki bi omogočala hiter ritem kljub postanku več? Zaenkrat še ni znano in dvomim, da v bližnji prihodnosti bomo zopet lahko mi navdušenci nekako skušali razumeti, kaj pravzaprav hočejo pri raznih ekipah narediti. Do tega, da bi nas kdo presenetil s kako drzno strategijo, je pa še izjemno daleč. V zadnjem sklopu se bomo pa ukvarjali s vprašanjem, ki ga lahko razberemo iz članka, ki sem ga našel na uradni spletni strani Formule 1 26. januarja. Avtor se sprašuje, ali lahko oba nova voznika pri ekipi Alfa Romeo F1 prineseta nekaj novega zagona, boljše rezultate tej švicarski ekipi. In čeprav v tekstu imamo dokaj dobro razdelano argumentacijo, zakaj bo do tega prišlo, menim, da bistvenih sprememb v bistvu ne bomo videli. Namreč, kar nekaj vzporednic lahko povlečemo med Bottasom in Räikkönenom, ter tudi Zhou ter Giovinazzi imata mnogo skupnih točk. Bottas in Räikkönen sta oba Finca, to še v bistvu ne pomeni nič. Oba sta bila prisotna v izjemno dobrih ekipah in to tik preden sta prišla v Alfa Romeo, kar je pomenilo verjetno za oba zaton kariere. Sam osebno ne verjamem, da bo dobil Valtteri Bottas znova priložnost v tako imenovanih ekipah prve kategorije, ukolikor se ne bo zgodilo kaj izrednega. In zato njegovo mesto pri Alfa Romeo Racingu bo tisto, kjer voznik z izkušnjami nekako pomaga ekipi odpraviti določene težave. In tu smo videli naprimer Kimija Räikkönena v zadnjih dirkah, kako kritičen je bil do svojih mehanikov, kjer po njegovih besedah niso znali odpraviti niti tistih najbolj osnovnih težav. In tudi pri Bottasu smo videli, predvsem v sezoni 2021, da je njegova forma, njegova motivacija izjemno nihala. So bile kvalifikacije, kjer je bil odličen in nato na dirki neprepoznaven in seveda tudi obratno. In to me je resno spominjalo na tisto, kar je kazal Kimi Räikkönen, vsaj v zadnjih 2, če ne 3 sezonah. Seveda, znal je zablesteti, ampak celoten vikend biti na nekem določenem ritmu je bilo verjetno zanj že malce preveč. Zato dvomim, da Valtteri Bottas bo v švicarsko ekipo prinesel nekaj več dodane vrednosti, kot jo je imel njegov predhodnik. Podobno bi lahko dejali tudi za Zhouja. Namreč sedež je dobil, bodimo iskreni, bolj po zaslugi njegovih osebnih pokroviteljev in pri Giovinazziu smo videli dokaj podobno zgodbo. Če ima Zhou osebne pokrovitelje, je imel Giovinazzi za seboj Ferrari Driver Academy, a v obeh primerih je šlo bolj za finančne argumente kot za tiste športne. Tudi Zhou v minornih formulah ni pokazal nekih presežkov. Daleč od tega, da bi bil slab, ampak tisto nekaj več, kar smo videli pri mnogih drugih njegovih kolegih, ni prisotno.
Zato od njega lahko pričakujemo, vsaj v prihajajoči sezoni, podobno zgodbo, kot smo videli pri Giovinazziu. In če se spomnite, Antonio Giovinazzi je bil med tistimi vozniki, do katerih sem bil najbolj kritičen. Namreč njegove napake, njegove nesreče so mnogokrat vplivale na tak ali drugačen razplet celotne dirke. Namreč nesreča lahko prikliče varnostni avtomobil, kar v bistvu spremeni sam potek dirke. Seveda gre za malce kritično mnenje, katero upam, da bodo na progi pokazali, da je zmotno. A vseeno, za tisto, kar vidim sedaj, menim, da v prihajajoči sezoni ne bo kakšnih revolucionarnih sprememb pri ekipi Alfa Romeo F1. Kar se tiče tega hitrega komentarja novic iz zadnjih dni, bo to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.